Here we are representing, we are 23 here, representing 13 companies. There are many more companies where ladies are in a good position and they are good leaders. Razlike so ogromne, zato ker se Slovenija z 2 milijoni ljudi primerja z Indijo, ki ima več kot 1,3 milijona prebivalcev. Največjih indijskih podjetij, gre za 7 največjih, ki iz 5 teh je vključenih tudi v 500, Fortune 500 največjih podjetij na svetu in potem pa ostala pa še iz 17 največjih indijskih podjetij. Samo za primerjavo, eno izmed teh podjetij največje ima več kot 45 tisoč zaposlenih.